Najlepša hvala predavateljici. Zdaj pa vabim na oder k mikrofonu gospoda Andreja Preložnika z Fakultete za humanistične študije Univerze na Primorskem. Podatki, ki sem jih našel na internetu, so precej skromni, tako da kaj dosti več od tega, da se gospod Preložnik ukvarja z rimsko arheologijo in pa zgodovino in pa da poučuje, je bilo pravzaprav težko odkriti. No, ampak zato pa je zelo obetaven naslov njegovega predavanja Situlski boks. Če samo v dveh stavkih povzamem to, kar je v napovedniku, torej, da so sestavni del situlske in sorodnih umetnosti tudi upodobitve različnih tekmovanj in nekaj smo o tem že slišali, zlasti dirke jezdecev in vozov, in pa kot je bilo pravzaprav lepo napovedano, kot pravzaprav nekako tematsko povezano, s tem predavanjem tudi boksarski dvoboji. In da se tukaj kažejo gotovo povezave z grškim svetom, svetom grške kulture, tudi tiste, o kateri govori ali pa ki jo opeva Pindarjeva poezija, ki je, kot smo rekli, nekako v izhodišču tega simpozija. Torej, prosim, beseda je vaša. Hvala lepa. Samo da popravim, jaz nič ne poučujem, sem kvečemo knjižničar pa strokovni sodelavec na Inštitutu za arheologijo in dediščino. Ja, na internetu izvemo o sebi vse, kar je res, pa še kaj, kar tudi ni res. To je pač tako. Je že v redu. Zadnje čase dejansko več z Rimom, ampak v osnovi sem pa prazgodovinar in situlska umetnost je ena od tem, ki me od nekdaj privlači. Situlski boks je pa sploh tema, ki se ves čas na novo pojavlja v tem krogu ljudi, ki se s tem ukvarjajo. Ta simpozij je krasna prilika in bi bilo škoda zamuditi, da ne bi tega predstavil ne arheologom, ki bodo mogoče zdaj videli še nekaj več o tej temi. Skratka, začel bom s Pindarjem vseeno in z njegovimi odami, ki opisujejo zmagovalce na velikih panhelenskih festivalih, ki pa niso bili edine športne prireditve, seveda v Grčiji, bilo je še veliko drugih takih slavnostnih iger, ki so se razvile iz kulta herojev. Discipline so bile, jaz sem jih razdelil v 3 dele, torej atletske, zateki in izmeti recimo, potem borilne z boksom, rokoborbo, pankrationom in na konjeniške, se pravi ježa, konjske dirke in dirke z različnimi vpregami. Pred tem predavanjem sem na hitro pogledal, komu so posvečeni Pindarjevi spevi, in ta skupina z zmagovalci borilnih disciplin je največja. Ne bistveno, ampak vseeno. Zakaj je to tako zanimivo? Borilne veščine so nekaj, kar združuje ne samo moč in spretnost, zahteva tudi kanček pameti in pa seveda predvsem pogum. Ti moraš biti sposoben prenašati udarce. Če boš prenašal udarce nasprotnika, boš prenašal tudi udarce usode in boš recimo dober vladar. Športne igre v Grčiji se
razvijajo iz pogrebnih iger, ne, se pravi iger, ki potekajo ob pogrebu in iz podobnih spominskih iger, ki se vsako leto ponavljajo, ne, v spomin na recimo padle vojake tiste sezone bojev, ne, ali tiste vojne, minule vojne. Kot rečeno, boks je ena od disciplin, ki so najbolj popularne in to se odraža tudi v likovni umetnosti, ne. Večinoma precej simetrično in pri Grkih prevladuje to, se pravi poza z dvignjenimi rokami. Seveda je primerov zelo veliko in v kasnejši umetnosti prihaja vedno bolj v realistične prikaze, ampak v času, ki nas zanima, se pravi 7., 6. stoletje, pa je to še precej stilizirano, ne. Podobno je pri Etruščanih, ki enako poznajo pogrebne igre, enako seveda prevzemajo od Grkov dosti kulturnih vplivov, s tem, da pri Etruščanih se poze malenkost spremenijo, ne, kot vidimo, bokserji imajo velikokrat spuščeno roko, nekako bolj naravno pozo. Kaj se pa v istem času dogaja pri nas? 7., 6., še 5. stoletje, vrhunec starejše železne dobe in halštatske kulture. In hkrati je to čas, ko pri nas zacveti situlska umetnost. Situlska umetnost kot zadnja vejica na drevesu tega, čemur se reče orientalizirajoči stil, se pravi umetniški stil, ki prihaja iz Bližnjega vzhoda, iz Fenicije in se potem in odmeva in v Grčiji in v Etruriji in pride na koncu tudi v severni Jadran. Tole je karta največje razprostranjenosti, ampak že tile, recimo picenski, zahodno-jadranski primerki so vsi iz starejše faze, iz začetka, za katerega je značilno zelo ornamentalni motivi, se pravi sprevodi živali, veliko rastlinja. Klasična situlska umetnost je pa tule, se pravi 6., 5. stoletje z situlami, z zelo pisanimi prizori, sprevodov, iger, obredov in podobno. V resnici najdemo predmete situlske umetnosti od Dolenjske nekje do Bolonje, in je to dokaj enoten kulturni prostor, čeprav etnično pa je to precej raznoliko področje. Tipični predmeti situlske umetnosti so torej situle in nekatere druge posode, pa seveda pasne spone. Na situlski umetnosti imamo nekaj prizorov tekmovanj, to sta dva izjemna, se pravi en jezdec, ki z bičem spodbuja konja, tu ne gre za bojevnika, je gol, tekmuje. Drugi primer, situle iz Kufarna, je pa tekma vozov. V situlah najdemo tudi primere, ki jih lahko interpretiramo kot dvoboje
glasbenikov, ne, se pravi podobno kot v Grčiji, ampak tokrat to ni tema. Tema danes je situlski boks. Ne. To je prizor z situle, ki jo danes hranijo v Ameriki, ampak verjetno iz Bolonje. Če razgrnemo situlo, ne, to je en lep primer, zgoraj sprevod z različnimi vozovi, potem dogajanje praznovanja, ne, oziroma temu, čemur mi pravimo situlski praznik, praznik situl, in v spodnji vrsti živali, lov, oranje. Ne, se pravi svet ali pa življenje tistega časa v malem. In med njimi je tudi boks. Ne. Tale motiv se skriva tule. Boksarja in recimo opazovalci. Te uprizoritve so zelo simetrične, vsaj večinoma. Ne. Borci v značilnih pozah. Tale je tukaj izjema, ne, oba imata dvignjeno roko, to je najstarejša od tukaj prikazanih situl, ne, je iz Est, tale prav tako iz Est, kjer se situlska umetnost dolgo obdrži, je pa najmlajša, ne, se vidi že zaton, ni tako kvalitetno izdelano, ampak ne, so pa motivi zelo podobni. Ne, dva borca si stojita nasproti, med njima ponavadi nek predmet, običajno čelada, ki predstavlja nagrado. Spona z Magdalenske gore, jo tukaj malo izpostavljam, ne, na prvi pogled je identična tistim, ne, ampak ne, jezdec, ki smo ga videli prej, zraven njega dva boksarja, ni najbolje izdelana, ne, proporciji teles niso ravno zadeti, ampak kljub vsemu, če pozo tegale borca primerjamo z nekaterimi grškimi upodobitvami, ne, vidimo, da se to začne ponavljati, ne, ta korak nazaj, ne, nagnjena drža. Ne, to je značilnost tistih realističnih prizorov, kjer pač hoče umetnik pokazati, da, ne, da se je tehtnica prevesila na eno stran. Še nekaj zanimivih realističnih primerov, ne, to je slavna cetoška situla z ne, glasbenikoma, ki morda tekmujeta, ker je med njima še eno vedro, ki bi v tem primeru lahko predstavljalo nagrado. Ne. Tule zadaj dva boksarja, ne, razen če gre tu za neko inovativno perspektivno igro, ne, tudi predstavlja borca, ne, umeščena za ta prizor na tem divanu, recimo. Tole zraven je fragment keramične posode iz Est, kar pomeni, da so očitno enaki ali pa podobni motivi bili tudi na keramiki ali pa tudi na lesu, ne, ki se žal ne ohrani. No, poze pa precej spominjajo na etruščanske upodobitve. Manj toga drža, ne, bolj dinamična poza. Tudi to so zanimivi primeri, ne, gre za boksarje, ki so na takih votivnih ploščicah ali v obliki kipcev, ki so bili množično odliti, očitno. Ne. Tukaj so poze drugačne, ne, malo zaradi tega, kako narediti, malo
mogoče, da na čim manjšo površino dobiš celotnega borca. Ok, nagrade, kot rečeno, običajna nagrada na situlskih prizorih boksa je čelada. Kar je zanimivo, ker iz grških opisov ali pa iz Vergila, ki opisuje Enejeve igre, je čelada šele druga nagrada. Tam je volj, nagrada za zmagovalca, druga nagrada za poraženca je pa čelada. Tukaj v tem, kar vemo o dolenjski kulturi, se zdi, da je pač čelada tisto, kar je bolj dragoceno kot pa govedo. Kako je v Grčiji? Tam so nagrade običajno posode, je pa zanimivo, da v tem in tem primeru obakrat je posoda na nekem podstavku, kar je zelo podobno kot v situlski umetnosti. Lahko so pa seveda čelade, nagrade kako drugače, se pravi, tu so na tleh, tule gre za en kotelj na nogi, ta je etruščanski, in to je ta edina situla, ki je na enem podstavku tudi en kotliček. Sodniki ali organizatorji so prikazani podobno kot v grškem svetu, se pravi, tole je očitno sodnik, podobno kot imajo pri Grkih eno šibo ali vejo, so tudi na situlah upodobljeni podobno. Tale spodaj, ki opazuje dva rokoborca, tako kot sta tu rokoborca, pa je lahko ali sodnik ali neki knez, organizator dvobojev. In potem še ena, to pa res izjemna zadeva, se pravi posebnost tega situlskega boksa, so pa ročke. Se pravi, ti predmeti, ki jih borci držijo v rokah. Nobene še nismo našli, tako da železne gotovo niso bile, verjetno lesene ali verjetno usnjene. Za boljšo predstavo sem prinesel, potem si lahko pogledate. Namreč hotel sem pokazati tole, ali pa mogoče takole. Na boljših situlah se vidi, da ima ročka trak, ki pomaga pri tem, da seveda, če se boriš, če dobiš udarec, da ti ne pade iz rok. Lahko jo spustiš, pa si še vedno jo ohranil. Zdaj, ali so bile mehke ali trde, v grškem svetu je bil to krvav šport, tako da je čisto možno, da na resnih dvobojih, da so se uporabljali tudi magari lesene ali samo oblečene v usnje, za vajo pa neka mehkejša varianta, se pravi napolnjena ne z rižem, tako kot pri meni, ampak z travo ali kakimi drugimi semeni. Spet pri Vergilu vidimo, da v dvobojih je lahko organizator priskrbel enako opremo, se pravi, ne prideš ti za svojo tršo ročko, ampak dobiš tam tisto, kar boš uporabil. Potek dvoboja si lahko zelo podobno predstavljamo iz Homerjevih opisov.
ne, naši kolegi oziroma Tomaž Lazar iz Narodnega muzeja, ki je hotel to preizkušati tudi praktično, ne, je pokazal, da recimo ta poza, ki jo vidimo na situlah, da ni nujno, da si stojita nasproti, oziroma da bosta trčila z ročkami, ampak je lahko ta poza zamaknjena, spravi, ročka gre proti glavi. Zakaj je to pomembno? Zato, ker včasih večinoma smatramo, da gre za boks, ampak so bile tudi interpretacije, da je to ples ali da je to neka igra, spretnostna igra, katere cilj je izbiti nasprotniku ročko iz rok, ne? Kar pa že zaradi tega jermena ne bo držalo. Dve zanimivi izjemi, to so etruščanske vaze, kjer imajo gorgone, se pravi izmišljena grozna bitja, ročke v rokah. Ne. Tale recimo je prav strašljiva, na vratu amfore. Ne. A je bilo to tak pripomoček, da so si ga predstavljali kot to imajo pa res grozne zadeve in grozne posledice. Drugače iz Etrurije ne poznamo tovrstnih upodobitev, razen morda tegale, Prestor Corsini, najden v Rimu, rimsko delo iz 2. ali 1. stoletja pred našim štetjem, marmorni posnetek bronastega ali lesenega stola etruščanske forme ali situlske forme, ki ima tukaj take situlske frize, lav, sprevodi, žrtvovanja. Na hrbtni strani, žal nimam boljše fotografije, to je 3D sken izpred par let, sta tu dva borca z ročkami in med njima čelada, ki pa je taka že tistočasna, se pravi, ni več prav zgodovinska. Mogoče boste tule boljše videli, gre za ta prizor boksarja in čelada, na drugi strani sta rokoborca. Kaj to pomeni, kako je to prišlo, mogoče kot neka dediščina ali trofeja, etruščansko ali mogoče severno etruščansko, se pravi že z naše strani Apeninov. Tega smo danes že videli, boksar, to je pa rimska varianta, ki gre od grških jermenov, dobiva vedno močnejše in močnejše obtežitve. To je ena rekonstrukcija, gre za usnjene trakce, spete, ki jih natakne boksar na neko kvazi rokavico, ki ima na koncu kožuh, da lahko briše pot. Še par etnoloških primerjav. Dambe je ena taka boksarska disciplina iz Nigerije. Moral sem dati te posnetke, ne zato, ker bi bili situlski, ampak za primerjavo s temi grškimi, se pravi že minojskimi, ki praktično, razen da so ti v kavbojkah, ni razlike, ena roka povita, druga je prosta. Oni to imenujejo kopje, to roko imenuje ščit, se pravi nekaj, kar se razvije iz bojne discipline. Tekmovalec ima v roki kost in potem se skupaj ovije. Še druga etnoparalela, spet Afrika, ta je bolj zanimiva za nas. Tile različna nubska plemena imajo železne zapestnice na roki in s temi zapestnicami, to so tele, se tepejo. In tule vidimo, da
te simetrične upodobitve situl mogoče pa vseeno niso tako schematizirane, kot si mi predstavljamo, ne? To hitro najdemo tudi druge. In tudi tile imajo spremljavo, ne, harfistov, tako kot na situlah, ne. Grki ali pa Etruščani trenirajo ali pa se borijo tudi ob piščalih. Za konec situlski boks ob kakih priložnostih, torej pogrebne igre ob pogrebih, spominske igre, se pravi vsakoletne igre, verske slavnosti, ki priidejo iz tega, triumfi, kot jih poznamo, ne, najstarejše rimske igre nastanejo iz triumfa Tarquinija starejšega nad Latini in on da pripeljati etruščanske boksarje. Potem različni prazniki, ne, meni najbolj zanimiv v primerjavi z situlsko umetnostjo so Ferie Latine, se pravi vsakoletno srečanje latinskih mest in Rima, seveda, ne, na Mons Albanus, kjer imajo različne obredje, verske, pa tudi igre. Ne, se pravi to, kar vidimo na situlah. In potem še različna očiščenja, pa poroke ali tudi investiture, kot nekateri moji kolegi domnevajo, da gre na situlah, ne, se pravi za kronanje novega kneza. Evo, zadnji posnetek z praznika situl v Novem mestu, ne, ta situlski boks je zelo atraktiven tudi za gledalce danes, ne. Dodal sem pa mičkeno parafraziran 11. olimpijski spev Pindarja. To je to. Hvala za pozornost in še nekaj osnovne literature. Hvala lepa. Seveda, če kdo želi pogledati, sprobati, je na voljo.